kdo bilo kakšno vprašanje, ki je vmes, vsak na eni progi, tako da ga lahko malo vprašaš. Vsak ima svojo zgodbo, on je najmlajši kapetan v zgodovini Slovenske lige, Goran je pa igral, ne vem, prej Avstrije, četrta liga, najboljši strelec, je prišel v drugo, zapravo se mu kar malo potrudil, da ni vbuhal, je prišel v drugo ligo, ki je najboljši strelec, zdaj nastopa uspešno v prvi Slovenski ligi, pa verjetno bo tako nadaljeval. Rok Švajger, takole ste malce popestrili dan svoji ekipi. Ja, zato ker imamo res toliko pogosto zdaj tekme v zadnjem času pa treninge, da se malo razvedrimo, da malo okrepimo ta timski duh. Tako da to, fantje, mislim, da bo samo pomagalo tudi pri nogometnih uspehih. Pridružila sta se vam tudi dva članska igralca, ki imata sicer zelo kratek dopust, ampak z veseljem sta se odzvala. Lepa gesta za majhne otroke, ki jim to veliko pomeni. Ja, vsekakor se je to res lepa gesta. Fantom se še enkrat zahvaljujem za ta obisk, ki bo sigurno stal v spominu našim fantom. Ne. Ko ste zadovoljni z vašo ekipo v letošnji sezoni? Ja, odlično je. Fantje so pridni na treningih, odlično igrajo, tako da brez pripomb. Najlepša hvala. Ja, hvala vam. Goran Vuk, kratke so počitnice, ampak vseeno ste se odzvali na vabilo selekcije do 10 let. Ja, res je. Zdaj imamo kratek odmor, ampak pač tacega povabila ne moreš, se moraš pridružiti telim mladim fantom. Idete na upanje, da bo tudi oni enkrat zaigral v člansko moštvo. Verjetno se tudi vi spomnite, kako ste v mladih letih gledali članske nogometaše. Vas je kakšen od mladih presenetil s kakšno izjavo? Ja, mislim, jaz, ko sem bil še majhen, sem seveda razmišljal o tem, kako bom enkrat igral v članski ekipi. Tudi oni me sprašujejo različna vprašanja, kako je igrati za člansko moštvo in tako naprej. Mislim, da bo eden od njih enkrat zaigral v članski ekipi. Bowling, kako vam gre? Ja, danes nekaj dobro, drugače doskrat igram. Upam, da bo šlo bolje. Vas otroci vsaj v bowlingu že premagajo? Ja, v bowlingu jim pa gre kar v redu. Tvoja hitrost kaj pomaga pri bowlingu? Ne, pri tem ni hitrosti, bolj tehnična stvar, tako da to je to. Hvala ti. Hvala. Jon Gorenc Stanković, pridružili ste se tem mladim nogometašem, ki jim takšni obiski veliko pomenijo, a verjetno se tudi vi spomnite tega. Ja, ko sem bil majhen, so mi te obiski veliko pomenili. Rad sem spoznaval članske nogometaše, od njih zbiral tudi podpise. To. Vam gre v bowlingu tudi tako dobro kot v članskem dresu Domžal? Mislim, da ne. Mislim, da me bojo premagali. Zaslužil si tudi oni. So te fantje presenetili s kakšno izjavo, s kakšnim vprašanjem? Ne še, mislim pa, da me malo bojo. Ok, najlepša hvala. Hvala.